cvetu bele breskve škržat. To je res velika breskev in zelo majhen škržat. Na tvojem nebu gnezdijo gosenice. Pomlad je na vseh koncih in oblaki valijo svoje drobne kaplje in pada, kot bi se nate osul prhljaj. V cvetu breskve je dovolj prostora še za veverico. Škržat cvrči in žaga breskev in cvetovi odpadajo, dokler veverica ne reši zadnje veje. Ko se tvoje gosenice izležejo, so beli cvetovi, ki zamenjajo stare. Nadaleč je videti kot večna pomlad, kot da ne bi umrlo in se zamenjalo za bolj prhotljivo. Ko veverica skoči, lahko zgolj zaslutiš brezglasno gomazenje tik pod lubjem.